Evo, lepo zdravo, danas je na drugi strani Bogdan Romih, a ne? Amater. Se ni važno, to sploh ni važno, kdo je kdo. Sprobamo zo, po hrvonko, jaz bomo malo brenko. Ruknimo nekaj, ja. Zadnji letnik sem bil 74. 74, ja. Da se ostavlja. Pa drugič imaš v roki Morinko. Ja, drugič. Staro melodijo, ne? Do glasno, brez kasota. Ja, lej.
To še zmere profi sound. To še zmere profi sound. Ja. Se pravi, tudi harmonika stara, ko šil se, ampak malo. Začel bolj vleči in tudi... Ja, zdi se upam. Aha. A ja, tam si mislil, da bo kar crknala. Ja, sem se bavil nekrat, jaz to svojo špal. Ja, veš, da. Ja, tako da... To je to. To je to. Uživaj pa špilaj. V redu. Pa drži se. Adio. Ajde, čau.